Prisrčno pozdravljeni v novem letu, januar je tukaj mesec za obljub in obljubim vam, da bomo danes spekli eno malce bolj zdravo sladico, kajti pripravili bomo vegansko bananino babko s čokolado. Bananin pire smo dodali v mehko, fino hidrirano, kvašeno testo in notri uvili temno čokolado s koščki temne čokolade, še dodatna čokolada. Te koščke temne čokolade lahko nadomestimo tudi s suhim sadjem ali pa kakšnimi oreščki. Tole je res vrhunsko diši po banani in čokoladi. In ne vam povem, lahko tudi dodate še kakšen namaz gor, če vam je to poljubno ali pa iz tega naredite še šnite. Ampak, to je tako sočno. Dajmo to spečno. Moko, sol in sladkor stresemo v posodo mešalnika. Uporabimo suh kvas, ki ga dodamo kar celega ob rob sklede. Ob rob sklede ga dodajem zato, ker sem prej na sredino dodal sol in vedno je pametno, da se kvas in sol ne dotikata, vsaj na začetku ne, ker sol zmanjša moč kvasa. Vzamemo res dobro zrele banane in jih zmešamo v mešalniku, tako da dobimo tekoč pire. Ta pire sedaj vlijemo v skledo mešalnika. Uporabil bom rastlinsko maščobo, ko kupujete to zadevo in pečete za vegane ali ste vegani. Bodite pozorni na sestavine, veliko margarin vsebuje tudi mleko v prahu, tale ga ne. Lahko pa, če ne želite uporabiti te maščobe, uporabite tudi kokosovo maščobo. Rastlinsko maščobo stopimo v loncu. Nato pa jo prilijemo k ostalim sestavinam v mešalniku. Zdaj pa malce premešamo tole naše testo. Nato pa mu začnemo med mešanjem prilivati rastlinski napitek. Jaz sem uporabil ovsenega, lahko pa uporabite katerega koli želite. Vse skupaj gnetemo slabih 10 minut, tam 8 do 10 minut. Nato pa testo prestavimo v čisto naoljeno skledo in jo pokrijemo ter pustimo vzhajati približno uro in pol. Med vzhajanjem pripravimo še čokoladni namaz. V skledo dodamo rastlinsko maščobo, temno čokolado in kakao. Dodamo še sladkor, nato pa vse skupaj prestavimo nad vodno kopel, tako da se sestavine stopijo. Ko so stopljene, dodamo še cimet v prahu, ščep soli, premešamo in odstavimo. Pustimo lahko kar na sobni temperaturi. Testo je fino vzhajalo, zdaj pa pomokamo površino in ga razvaljamo na 40 x 50 cm. Ko imamo delovno površino dobro pomokano, na njo stresemo oziroma prestavimo naše testo. Testo je malce bolj mokro in lepljivo, ampak nič hudega. Zaradi tega bomo imeli še toliko bolj sočno babko. Najprej ga malce poravnamo, kar z rokami, nato pa razvaljamo na dimenzije 40 x 50 cm. Naš namaz sedaj počasi in previdno razmažemo povrh testa. Če je namaz malce bolj gost, ga lahko segrejemo v mikrovalovni pečici, sicer pa res nežno in natanko razmažemo.
Ko mažete tale nadev, bodite res previdni, ker je testo bolj mehko, tako da ga res natanko razmažete povsod. Zdaj pa bom dodal še, vse skupaj potresel še s čokoladnimi kapljicami, da bo še bolj čokoladno. Tukaj bi pa lahko porobili tudi rozine, mogoče nasekljane datle ali pa kakšne orehe pekane. Karkoli vam je ljubo, jaz bom dal pa čokolado. Čas je, da zavijemo babko. Zavijati jo začnemo pri krajši stranici in jo počasi in nežno zavijemo. Če se nam testo med zavijanjem prijelo na pult, lahko vzamemo nož ali kakšno lopatko in ga malce postrgamo. Tako bomo lažje zavili vse skupaj. Med zavijanjem pa stranska robova testa potiskamo nazaj notri, tako da se nam testo ne razvleče preveč. Torej, med zavijanjem stisnemo bolj skupaj našo rolo testa. Testo sem zdaj prestavil v zamrzovalnik za kakšne 10 minut, tako da se malce ohladi, ker ga bomo potem lažje zavijali in lažje bomo hendlali samo testo. Lahko ga pa tudi takoj zavijete, če ste dovolj spretni, ampak nič ne škodi, če to naredite. Zdaj pa vzamemo tale pekač, ki ga namastimo in obložimo s papirjem za peko, tako da bomo babko lažje odstranili iz pekača. Babko sedaj prerežemo na polovici, tako da se bo razprla na dva dela. Ko je prerezana, odprta dela testa obrnemo navzgor in ju postavimo enega poleg drugega. Zdaj pa pričnemo zavijati. Najprej takole prepletemo konca in ju spodvihamo malce pod testo. In nadaljujemo s pletenjem babke. En del testa čez drugega in tako ponavljamo, dokler ne porabimo vsega testa. Čisto na koncu pa ponovno testo lahko spodvihamo pod babko. Zdaj pa vse skupaj previdno prestavimo v pekač, tale je dimenzije 30x12 cm. Še prej sem ga naolil in obložil s papirjem za peko, tako da bom babko potem lažje vzel ven, ko bo pečeno. Pri babki se seveda ne preveč sekirati, tukaj ne bo neke ful lepe oblike, važno je, da je lepo prepleteno testo in da je približno enakomerno. Če imate predolgo babko, jo ob koncih spodvihajte v spodaj pod štručko. Zdaj pa tole prestavimo v pečico, sem hotel reči, ampak ne. No, lahko tudi v pečico. Vzhajamo še 40 minut na sobni temperaturi. Ali pa v pečici na 20 stopinj. Jaz sem se vmes, ko je babka vzhajala že sleku in se zdaj javljam tle pred pečicom. Torej, tole gre zdaj noter za 40 do 45 minut. Bolj v spodijo bomo pekli, pa 180 prav neža. Evo, takole. Pa veganska je, ne pozabiti. Se vidimo čez 45 minut. Takole, babka je pečena. Lahko preverimo tudi s termometrom, če ga imamo v bodnim. Testo naj bi imelo 90 stopinj Celzija, ko je pečeno. Zdaj pa je preprosto kar narežemo in postrežemo. Res čudovito izgleda. Želim vam dober tek.